Vabljeni na popotovanje skozi življenje in delo Jerneja Kopitarja, ene ključnih osebnosti slovenskega jezikoslovja in evropske filologije. Čeprav ga mnogi poznamo le bežno in pogosto skozi prizmo Prešernove kritike, pa njegovo delo razkriva zgodbo o vrhunski znanstveni avtoriteti, ki je Slovence ponesla na svetovni zemljevid. Kopitarjeva prizadevanja od Zoisovega krožka do predavanj na Sorboni in Oxfordu so oblikovala temelje slovenske jezikovne identitete in ohranjala zavest o naši zgodovinski prisotnosti v Evropi. Odkrite njegovo karantansko-panonsko teorijo, ki zagovarja domorodnost Slovencev, in spoznajte, zakaj je bil kljub svetovni slavi doma pogosto spregledan. Pridružite se nam pri obujanju zgodbe o izjemnem mislecu, ki je razumel pomen jezika za narodovo prihodnost. Jernej Kopitar sodi med tiste pomembne Slovence, o katerih povprečen Slovenec nedvomno premalo ve. Večina ga pozna le iz osnovne šole, običajno prej v negativnem, kakor v pozitivnem smislu, predvsem po Prešernovem verzu Le čevlje sodi naj Kopitar in morda še po abecedni oziroma črkarski vojni. Drugačnega mnenja o Kopitarju so pravi poznavalci slovenske jezikoslovne znanosti. Že za časa svojega življenja je predstavljal vrhovno evropsko avtoriteto na področju jezikoslovja in je bil visoko spoštovan tako na Dunaju, v Parizu, Londonu in Rimu, kot tudi v prestolnicah ostalih slovenskih narodov na Poljskem, Češkem in v Belgradu. Tudi v sedanjem času predstavlja pojem evropske filološke znanosti. Nedolgo tega je bila na belgijski univerzi objavljena doktorska dizertacija Ingrid Mercier o našem velikem predniku na skoraj 400 straneh drobnega tiska. Še najmanj je, v skladu s skrajno neprimerno slovensko navado, čislan doma v Sloveniji. Kopitarjevi učeni in potuje pisani spisi, ki so sloveli nekdaj in sloveše po vsi Evropi, znani so pri nas samo nekaterim jezikoznancem. Premalo so znane tedaj drugim Slovencem in njegove velike zasluge za slovenščino in za narod slovenski, zato ker ni pisal slovenski, razen nekoliko slovenskih rekov, stavkov v svoji slovnici in pretresajoč kakšno slovensko ali drugo knjigo. Leta 1803 je Kopitar, takrat 20-letni abiturent, postal tajnik barona Žige Zoisa, nato pa še knjižničar in nadzornik njegove mineralne zbirke. V baronovi hiši se je srečeval s člani Zoisovega krožka, med katerimi so bili znameniti Slovenci Valentin Vodnik, Blaž Kumerdej, Jurij Japelj, Matevž Ravnikar, Jakob Zupan in najbrž tudi nekateri mlajši, kot recimo Franc Bilc in Janez Primic. Zoisov krožek je imel pomemben narodni program, po katerem je slovenski narod potreboval dela z področja zemljepisa, naravoslovja in poezije, predtem pa še filozofsko-kritično slovnico in slovar, ki bi ustrezal tedanjemu stanju umetnosti in znanosti. Kopitar se je zato aktivno lotil izjemno pomembnega dela. Slovenske znanstvene slovnice, ki je leta 1809 zagledala luč sveta, napisana v nemškem jeziku. Naslovil jo je Grammatik der slawischen Sprache in Krain, Kärnten und Steiermark, slovnica slovenskega jezika na Krajnskem, Koroškem in Štajerskem. Razumel jo je kot analitično zgodovinsko poročilo o jeziku, pri katerem odločajo dejstva in ne razglabljanja.
V njegovi slovnici spet niso obravnavani tako imenovani ogrski Slovenci, vendar je znanstvenik problem njihove pripadnosti slovenstvu zastavil že v letu, ko je slovnica izšla. Kasneje je prav to temo še posebej dobro obdelal in razvil svojo karantansko-panonsko teorijo, kateri je ostal zvest do smrti. Leta 1814 je Jernej Kopitar postal odposlanec cesarja Franca I. v Parizu. Cesar ga je osebno pooblastil in poslal v Francijo s priporočilnim pismom in z nalogo, da po Schönbrunnskem sporazumu med Avstrijo in Francijo poskrbi za vrnitev dragocenih bakrorezov, slik in umetnin, knjig ter spisov, ki jih je ob zasedbi Dunaja Napoleon Bonaparte odpeljal v Pariz kot vojni plen. V Parizu je preučeval stare slovenske rokopise v tamkajšnji knjižnici in prišel do spoznanja vedskega sanskrita in njegove pomembnosti za študij slovenskega jezika. Cesarjevo nalogo je več kot uspešno opravil, obenem pa je v Parizu prejel vabilo kar 3 univerzitetnih profesorjev, da bi kot sloviti jezikoslovec predaval na univerzi Sorbona. Na vabilo se je z veseljem odzval in francoskim študentom kar 10-krat predaval o svoji karantansko-panonski teoriji, po kateri smo Slovenci bili prvi naseljeni na svojem narodnem ozemlju in smo domorodni, najstarejši ter najprvobitnejši narod v Evropi. Vsa kasnejša, tako imenovana slovanska, dejansko pa slovenska narečja, so se po Kopitarju razvila iz stare cerkvene slovenščine iz tistega časa, ko sta živela in delala brata sveti Ciril in Metod. Na sloviti Sorboni je Kopitar predaval kar v francoščini. Med tamkajšnjim bivanjem je podobno vabilo prejel še iz Anglije, zato je z ladjo odpotoval tudi tja in nato še v angleškem jeziku predaval o karantansko-panonski teoriji na znameniti univerzi v Oxfordu. Za Slovence, karantance in panonce ter za starodavni slovenski jezik in narod so tako zvedeli študentje in profesorji na 2 vrhunskih evropskih univerzah v Franciji in Angliji, na Sorboni in Oxfordu. Na Dunaj se je Kopitar preko Študgarta vrnil 14. svečana 1815. Nasprotoval je umetnemu jeziku za vse južne Slovene, prav tako pa je nasprotoval integraciji bezjaških Slovencev, kajkavcev v hrvaški narod, kar je bil dejanski cilj Gajevega gibanja oziroma hrvaškega ilirizma. Omenjeno gibanje je bilo v direktnem nasprotju z njegovim jezikoslovnim konceptom o njihovem karantansko-panonskem slovenstvu. Gaja in njegove pristaše je imenoval ludovidi, norogledi, obenem pa je storil vse, da se njihova ideja niti v smislu južnoslovanske, niti hrvaške zasnove in ideologije ne bi prijela. Kratek povzetek njegove karantansko-panonske teorije o izvoru Slovenov ali Slovencev je sledeč. Slovenci so stopili v zgodovino šele v 6. stoletju. Vendar ni mogoče, da bi bili prišli šele s Huni iz Azije. Njihov jezik je popolnoma evropski, že Plini postavlja Vende ob vzhodno morje, že gotski osvajalec Hermanrich okoli srede 4. stoletja je, kakor pravi Jordan, štel Slovence med svoje premagance in kakor hitro so Franki na vzhodu pokorili Turingice in na severu Sase, so za obojimi naleteli samo na Slovence. Noben letopis pa ne pove in nobenega sledu ni v vsej zgodovini, da bi ti številni narodi prišli sem šele po selitvi.
Se pravi, da so že od nekdaj prebivali na evropskem vzhodu za hrbtom Nemcev. Donavski Sloveni ali praslovenci, to so Slovaki in ogrski Slovenci, so začeli vznemirjati bizantinsko državo pod cesarjem Justinijanom. Nestor ima te za pradede čeških, moravskih, poljskih in ruskih Slovencev. Ne glede na vsa razdejanja, kar so jih doživeli skozi 1000 let, od cesarja Avgusta do Geze v Panoniji, so se vendarle obdržali in zdaj že spet sestavljajo del vladajočega naroda na Ogrskem. Vindi v južni Nemčiji, na Krajnskem, Koroškem, Štajerskem in v Furlaniji. Ime Vindi, tako udobno za navajanje, pa ni čisto pravilno. Samo štajerskim in koroškim Slovencem pravijo Vindi, se pravi Slovenci, da se ločijo od svojih nemških rojakov. Vindi, Vendi je namreč nemški sinonim za Slovence, kakor je Ogr za Madžara in podobno. Ravno zato se tudi sami imenujejo Slovenci, se pravi ljudje iz slovenskega ljudskega debla, ne iz nemškega. Skupno ime naroda se je spremenilo v ime vrste. Na Krajnskem, kjer je vsa dežela poseljena Slovenci, pa je bil ta povod odveč, zato je v veljavi posebno ime Krajnci že odkar ljudje pomnijo. Jezik, obleka, način življenja so pri Vindih isti kakor pri Krajncih, a nikoli Krajnca ne imenujejo Slovenec v posebnem pomenu in obratno Slovenca nikoli Krajnc. Ti so se že pod Dagobertom leta 629 spopadli s Franki in pozneje v celoti prišli pod njihovo gospodstvo. Za Karlom Velikim so tukaj nastali mejni grofi, vojvodi in drugi državni vazali, od katerih so nazadnje vse te dežele prišle pod Habsburško hišo. Prava nesreča za slovenski narod in za njegov lepi jezik je bila in je gotovo v tem, da so miroljubne poljedelce, ki so se zavedali svoje nedolžnosti in pri tem pozabili misliti naprej za primere vojn, podjarmili na jugu Madžari in Turki, na zahodu Nemci in na vzhodu Mongoli. Sicer ne ob istem času, vendar s še toliko bolj enako posledico in da je potlej na prestolu in pri vseh državniških opravilih prevladoval jezik tujega zmagovalca. Ubogi domači jezik pa je bil pregnan v varstvo premaganca, ki so ga razglasili za tlačana. V 7. stoletju so se med Slovence južno od rek Kolpe in Save priselile kolonije Hrvatov in Srbov. Kaže, da vsi Slovenci južno od Donave, če naj jih sodimo po jeziku, pravzaprav pripadajo eni sami veji tega najbolj razširjenega od vseh ljudskih rodov, vindiškemu, ki se sama imenuje tudi slovenska, a se je po priselitvi kolonije Hrvatov in Srbov v 7. stoletju južno od Kolpe in Save malo prilagodila, tako da zdaj jezik po pravici lahko obravnavamo v dveh različicah. Slovenski v ožjem pomenu severno od Kolpe in Save in slovensko-srbski, kakor ji domačini zelo posrečeno pravijo, južno od njeju. Jernej Kopitar je bil velikan slovenske zgodovine in jezikoslovja, ki nam je zapustil neprecenljivo dediščino. Njegova prizadevanja za ohranitev slovenskega jezika in identitete so nam lahko navdih še danes. Hvala, da ste si ogledali ta video. Če vas je zgodba o Jerneju Kopitarju navdušila in vas zanima več o skrivnostih slovenske zgodovine, vas vabimo, da se naročite na naš kanal Prepovedana zgodovina. Tako boste med prvimi, ki boste izvedeli več o zamolčanih resnicah in pomembnih osebnostih, ki so oblikovali našo identiteto. Ne pozabite všečkati tega videa. Oglejte si tudi naslednji video. Tam vas čakajo še večje skrivnosti. Hvala za vašo podporo in se vidimo v naslednjem videu.